Dobro večer in dobrodošli, drage gledalke, cenjeni gledalci. Začenja se sobotni VTV magazin z informativnimi, aktualnimi vsebinami z vseh koncev. Veseli bomo vaše družbe, zato vabljeni k ogledu in v našo družbo. V Velenju je bila v torek izredna skupščina delničarjev Gorenja. Sklicana je bila na podlagi zahteve delničarjev Home Products Europe z Nizozemske. Delničarji so na skupščini glasovali o odpoklicu dveh članov nadzornega sveta, predstavnikov delničarjev Marka Volča in Uroša Slavinca, zaradi preveč tesnih in prijateljskih vezi z upravo. Na mesto Volča in Slavinca so predlagali Filipa Aleksandra Sluterja in Roberta Lična. Za zamenjavo je glasovalo malo manj kot 45%, kar ni bilo dovolj. A Sluter je povedal, da so zadovoljni in da je to šele prvi krog. It's 45%, which is not enough, but in May we have the AGM, the annual general meeting, and we expect we will have enough support to implement the necessary changes. Predsednik uprave Gorenja Franjo Bobinac na drugi strani je prav tako zadovoljen, saj jih je, kot pravi, podprla večina. Rekel bi to, da smo seveda lahko zadovoljni, ker je večina delničarjev podprla delo nadzornega sveta in uprave pri stabilizaciji razmer, ne nazadnje pri nekih strateških usmeritvah. Skupščina je bila taka, kot je bila, uprava je bila dolžna sklicati, tega nismo tajili, se nam je pa, in to smo ves čas povedali, zdela pravzaprav tudi nepotrebna in neprimerna, ne nazadnje zato, ker se pravzaprav mandat članom nadzornega sveta izteka tako ali tako nekje sredi letošnjega leta in redna volilna skupščina za nadzorni svet je pravzaprav še pred nami. Se pa tudi Bobinac zaveda, da zgodba še ni končana. Prepričan je, da za njihovimi namerami stoji izdelan načrt. Vse smo ga pričakovali. To skupščino, ki verjamem, da je bila zanimiva absolutno saj za medijski svet, so očitno vzeli kot neko PR skupščino, kjer so poskušali napadati Gorenje, napadati upravo, napadati nadzorni svet. Preprosto zato, ker sem trdno prepričan, da je njihov scenarij te skupine, ki je očitno že na nek način prepričala nekatere druge, zniža ceno delnice, kupovati te delnice, prevzeti Gorenje, ga razkosati in prodati čez 2 ali 3 leta temu istemu strategu, ki ga morda sami mi danes iščemo naprej. Sluter je v svojem nastopu upravo in predsednika uprave Franja Bobinca obtožil nezakonitih ravnanj in poslovne prevare pri posojilu podjetju Intosolar v letu 2008. Družba in poslovodstvo navedbe Sluterja ostro zavrača. Gospod Sluter je bil član uprave, če je takrat imel karkoli zapovedati ali upravi na nadzornem svetu. Se čudim, da tega ni takrat povedal. Vem pa, da si mogoče mislijo o nekateri zadevi in ocenjujem, da to gre za zadevo, kjer je Gorenje dalo posojilo ruskemu partnerju v višini 15 milijonov evrov za razvoj ruskega trga. O tem smo poročali tako nadzornemu svetu, s tem se je ukvarjala tudi revizijska komisija. Kasneje, ko je se zgodil nek poseben pregled na to temo, je tudi gospod Sluter bil preprosto povabljen, da zadevo pojasni, da kako stvar tudi pove in dokaže ali pa da umokne. Ni se pojavil na pogovoru. Mali delničarji so zaskrbljeni tudi zaradi poslovanja Gorenja, saj to v zadnjih dveh kvartalih ni vzpodbudno. Mi si zmeri sprašujemo samo, kaj bi lahko Gorenje bilo. Danes v bistvu poteka v Las Vegasu en od največjih sejmov CES. Gorenja tam ni, ker nima kaj pokazati. Mislim, da ta fokus Gorenja bi moral biti v smeri iskanja rešitev. Je pa res, da Gorenje kot tako v bistvu ima svoje izzive, ki jih naj bi jih razreševalo z svojim poslovnim načrtom. Je pa tukaj bilo tudi slišati na skupščini, da manjka realizacija. Se pravi, realizacija vseh zastavljenih načrtov, to si delničarji želimo, kajti samo rezultati bodo pripomogli k temu, da se bodo
delnica pomogla oziroma da bodo pričakovanja delničarjev malenkostno bolj pozitivne. Napetosti, ki se dogajajo, pa prav tako vplivajo na zaposlene. Poslovanje tako kot je zadovoljni z, bom rekel, socialnim dialogom v podjetju smo. Zdaj ta socialni dialog v zadnjih letih dobro poteka. Nas pa skrbijo ta zadnja dogajanja, pač teh skupščin delničarjev, ni nam cen, zaposleni to spremljamo, opazujemo. Želimo si predvsem v prihodnosti še več dela, zapolnitev proizvodnih kapacitet, predvsem v slovenskem delu Slovenije, mislim proizvodne. Je pa Gorenje, mogoče v evropskem obsegu 10.000 zaposlenih ne pomeni veliko, za Slovenijo bi pa moglo to veliko pomeniti, pa upam, da se stvar reši najboljše dobro, tudi v korist zaposlenih. Po besedah Bobinca v Gorenju sledijo strateškim usmeritvam in da so vsa podjetja, ki so primerljiva z Gorenjem, že ugasnila. Zato je čudež, da se v Gorenju razvijajo, rastejo in zadnjih 8 kvartalov poslujejo z dobičkom. Imajo načrte in tem bodo sledili še v prihodnje, saj se razdolžujejo, iščejo nove trge in se osredotočajo na osnovno dejavnost. Potem, ko je bil v ponedeljek po uspešno zaključenem garancijskem popravilu z elektroenergetskim omrežjem ponovno sinhroniziran blok 6 termoelektrarne Šoštanj, so v sredo na novinarski konferenci pojasnili vse podrobnosti v zvezi s tem. Šlo je šele za peto okvaro od leta 2015, ko je blok 6 začel delovati. V minulem letu pa je bila to druga okvara. Medtem, ko je bil že 13-krat ustavljen zaradi izpada oziroma nege. Časovna razpoložljivost bloka 6 je bila 83,8%, torej, kot so povedali, primerljiva z evropskimi termoelektrarnami. Razpoložljivost obratovanja po planu pa kar 96%, kar je celo nad povprečjem v Evropski uniji. Ta garancijska popravila, ki smo jih izvedli, so bila dogovorjena s strani Alstoma že v preteklosti. Prišlo je do delne zamenjave vstopnega kolektorja RH2, nastavili smo meritve nivoje od teh VT predgrevalnikov, popravili smo popravilo brizgalnih ventilov, te reducirne postaje, pa ostala vzdrževalna dela, ampak ključno pri tem remontu oziroma pri tem popravilu, garancijskem popravilu je bila ta delna zamenjava vstopnega kolektorja, kot veste, so se v preteklosti pojavile razpoke, imamo pač vsaj preliminarno ugotovljen vzrok, to so pač te termošoki, tako imenovani. Zdaj ta kos, ki je bil podležen največjim poškodbam, je bil zamenjan. Od maja do julija bo potekal remont bloka 6 in takrat je predvidena zamenjava celotnega kolektorja. Večjih zadev, garancijskih popravil, imamo praktično vse zadeve rešene, vse zadeve dogovorjene in podpisane. V prvem remontu se bo kar neki garancijskih popravil tudi opravilo. Se pravi, ne kar neki, praktično vsi. Vsi tisti, ki so bili predvideni, ugotovljeni v teh fazi obratovanja dve leti pa pol, praktično skoraj 3 leta bo do remonta, se pravi, se bojo v prvem remontu tudi vsi odpravili. So vsi zabeleženi, vsi usklajeni, potrjeni in grejo v izvedbo pri tem remontu. Ne pričakujemo nobenih odprtih garancijskih zahtevkov, seveda se pogovarjamo za te kolektorje, kjer je nastala neka, bom rekel, izredna situacija, da je prišlo do takih poškodb, da in je že nekje dogovorjeno, da se bo garancija za celoten ta sistem iz kotla, se pravi te izpustne cevi, dobili dodatno garancijo do naslednjega remonta. To je naš zdaj dogovor, katerega se dogovarjamo in verjamem, da bomo to tudi uspeli dosežiti, podpisati, se pravi, da bi potem za naslednje 4-letno obdobje imeli ta segment poslovanja elektrarne, ki se je izkazal za mogoče najbolj kritičen, pod kontrolo in tudi karkoli se bo z tega naslova naredil, termoelektrarna ne bo nosila stroškov in vse stroške z tega vidika pokrije GE. Letos je v načrtu, da ustavijo blok 4 in zaženejo blok 5. Predvidevamo spremembo iz štirice na petice nekje konec, začetek do konec, se pravi nekje v juliju, potem pa v obratovanje bloka 5 tam nekje v jesenskem času naprej do konc leta, blok 4 pa se trajno zaustavi. Termoelektrarna Šoštanj je z blokom 6 stopila korak naprej k doseganju mednarodnih okoljskih standardov. Količine praktično vseh izpustov so se od začetka delovanja bloka 6 v primerjavi s trenutno delujočim blokom 4 zmanjšale. Praktično smo znižali ogromno vse te izpuste, pa tudi specifična poraba premoga, izkoristek premoga je na bloku 6
sami vidite, rečemo, dosti višji. Ni seveda vse to posledica v razliki v tonah, je tudi še kaj drugega, ampak glavnina je pa kar tukaj, se pravi, da je blok 6 dosti bolj izkoristi premog in proizvede praktično za manj premoga več ali oziroma isto električno energijo. Direktor TEŠ magister Arman Koritnik je poudaril, da se zavedajo, da so svojim poslovanjem vpeti v okolico in da se bodo tudi v letu 2018 trudili, da bodo v skladu s finančnimi zmožnostmi pomagali okolju in z njim sodelovali. Enako velja tudi za odškodnine, ki jih dolgujejo občinam v Šaleški dolini, saj si želijo, da bi prišli do skupnega dogovora in tožbe ne bi bile potrebne. Zaradi neugodne finančne situacije, da do tega izplačila ne pride, mi smo tudi to pojasnili, da zaradi situacije tako visoke izgube pač to ni bilo možno, zadeva je še v fazi dogovorov, pogovorov in v bistvu še ni zaključka. Mi se skozi pogovarjamo, imamo tudi neko skupino, ki je ustanovljena, ki se pogovarjamo o teh zadevah, za družbeno odgovornost, tudi za bodoče, za naprej, nam ni vseeno, smo vpeti v to okolje in bi radi tudi tvorno sodelovali pri teh zadevah. Zdaj groziti s tožbo pa je pač najslabše. Jaz mislim, da gospodarski subjekti, podjetje in občina se morajo usesti, se dogovoriti določene stvari na podlagi zmožnosti, kot so, in potem najti neko skupno rešitev, ki bo za vse dobra in ki bo imela nek smisel in ki bo dala prave rezultate. V preteklosti je bilo kar nekaj napetosti glede števila zaposlenih in reorganizacije dela. Razmere naj bi se umirile, se pa trudijo, da bi se še izboljšale. Takrat, kot sami veste, smo ugotovili 118 presežnih delavcev, niti enem nismo dali odpovedi, niti eden ni šel na zavod, za vse smo našli rešitve, za vse, niti eden ni bil poslan na zavod. Tako da trenutno nas je 320 oziroma planiranih nas je 314 v nadaljnih obdobjih, in tudi podizvajalci samo na tistih najbolj nujnih delih, če pride do izredne situacije. Se pravi, vse ostalo pokrivamo sami. V preteklosti 2015, ko sem jaz prišel, je bilo čez 100 podizvajalcev tudi. Ne? V letošnjem letu so zaposlili celo 16 ljudi. Še več, prizadevajo si, da bi pridobili čim bolj usposobljen kader in da bodo uspeli v naslednjih letih zagotoviti prenos znanja. O samih rezultatih poslovanja v letu 2017 še ne morejo govoriti, ker poročila še niso pripravljena. Takoj, ko opravijo vso delo, bodo rezultate tudi predstavili javnosti. Sindikat delavcev rudarstva in energetike Slovenije, ki ima v skupini premogovnika Velenje malo manj kot 12% članov, je v četrtek predal stavkovne zahteve generalnemu direktorju premogovnika Velenje, magistru Ludviku Golobu. Zaradi uresničevanja pravic, ki vplivajo na varnost in zdravje delavcev pri delu ekonomskih in socialnih pravic in interesov iz dela zaradi delno ali v celoti nerealiziranih določil iz veljavnih kolektivnih pogodb, so v ZDRES-u oblikovali stavkovne zahteve v 13 točkah in se bodo v njih pogajali do 26. januarja. Podprlo jih je svojim podpisom 674 zaposlenih v skupini premogovnika Velenje. Delimo jih na kratkoročne, dolgoročne, predvsem se nanašajo na varnost zaposlenih, našo prihodnost, pa vsekakor tudi na ekonomsko-socialni položaj. Glede same varnosti se pravi vsekakor delovni čas, polni delovni čas, efektivni delovni čas, planiranje letnih količin premoga, predvsem pa zaščitna delovna sredstva. Kar se tiče varne prihodnosti, želimo se pravi, da se premog obravnava kot strateško pomemben energent, kontinuirana proizvodnja in manjši vplivi na degradirana okolja. Kar se pa tiče ekonomsko-socialnega položaja zaposlenih, pa gre predvsem za vračilo, se pravi plač, ki niso bila izplačana v skladu s kolektivno pogodbo, povračilo neizplačanih plač, dvig osnovnih plač, pa delitev, se pravi, potrebno je tudi razmisliti o tem premoženju, ki so ga delavci v preteklosti ustvarjali, zdaj se pa razprodaja, pa ne vemo, kam gre ta denar. Golob je zagotovil, da se bodo sestali že v ponedeljek in se poizkušali dogovoriti. Prepričan je, da zaostrovanje dialoga ni potrebno. Zaradi tega, ker komunikacija s socialnimi partnerji pri nas poteka nemoteno parkrat na mesec, o tem, da se bomo v ponedeljek, naslednji ponedeljek, dobili in se pogovarjali o zaključku leta 2017, o nagradi za uspešnost, so bili seznanjeni tudi izvršni odbor ZDRES-a že lansko leto, pa tudi konec koncev leto 4. januarja, kjer smo se dogovorili točno, kaj se bomo
pogovarjali na tem sestanku. Poleg tega je brat povdaril, da že več kot eno leto potekajo pogajanja za spremembo branšne kolektivne pogodbe premogovništva, ki je konec zres tudi stranka v postopku. Par mesecev pa v okviru HSE-ja tudi potekajo pogajanja za spremembo podjetniških kolektivnih pogodb, kjer se tudi pogajamo za določene spremembe. Povedal je, da glede na to, da je stavkovne zahteve šele prejel, jih težko komentira. Bi pa lahko rekel, da bi lahko ločil nekako na tri področja. Ena so tista, ko se tičejo socialnega dialoga, to je predvsem okoli plač, pogojev dela. Nekaj takih, kot sem hitro pogledal, ki je tema bolj za lastnike pa za državo, nekaj pa tudi takšni, ki so dost nerealni. No. Njihova želja za dvig osnovne plače je 15%, kar Bečarević pravi, da je pogajalsko izhodišče, za katero so v premogovniku prepričani, da bi s takim odstotkom povišanja ogrozili stabilno poslovanje premogovnika. Če izpolnimo te zahteve, kar tukaj vnitr piše, jaz lahko rečem, da smo se vrnili v leto 2015 v obdobje insolventnosti, strahovali bomo uspeli z dokapitalizacijo preživeti in jaz ne vidim tukaj res nobene potrebe. Me je pa strah, da tudi naši zaposleni zelo všečno radi čujejo ali pa nasedajo obljubam po dvigu plač, po nekom izplačilu za nazaj, vzadi se pa ne zavedo, kaj to pomeni likvidnostno, kaj to pomeni za srednjo ali pa dolgoročno preživetje podjetja. Kaj ti izguba je še vedno velika? Moramo se zavedati, da kljub temu, da imamo lansko pa letošnjo leto, da govorim vse o rezultatih 2016 pa 2017, boljše rezultate. Mi še imamo zmeraj bilančne izgube 33 milijonov. Na to pa prehitro pozabimo. Če ne bodo našli skupnega dogovora, bodo razmere v stres zaostrili. Tako kot smo rekli, se pravi, stavka je zadnje sredstvo. Trenutno ne želimo dejansko razkriti, se pravi, naših nadaljnih aktivnosti, ampak vsekakor bomo stopili en korak naprej. Na to so se odzvali tudi v sindikatu premogovnika Velenje, kjer so v sporočilu za javnost zapisali, da nadaljujejo pogajanja s poslovodstvom. Šele vkolikor pogajanja ne bodo uspešna ali bodo lahko razumno ocenili, da delodajalec ne bo izpolnil svoje dolžnosti do zaposlenih, se bo izvršni odbor SPES preoblikoval v stavkovni odbor ter zato prevzel vso materialno in osebno odgovornost. Strategijo za izvedbo stavke je izvršni odbor SPES oblikoval in pripravil že decembra 2017, ter je na ta ukrep pripravljen. Prepričani so, da bodo tudi dalje uspešno, razumno in s polno mero odgovornosti zastopali interese njihovih članov ter vseh zaposlenih v skupini premogovnika Velenje. Zaradi povečanega števila prehladnih obolenj so v slovenskih bolnišnicah omejili obiske. Ali je na pohodu tudi že gripa, smo se pogovarjali s predstojnico območne enote Nacionalnega inštituta za javno zdravje Celje. Kot nam je povedala primarij dr. Alenka Trop-Skaza, predstojnica območne enote Nacionalnega inštituta za javno zdravje v Celju, beležijo na celjskem prve zaenkrat še posamične primere gripe. Čas januar ni nič nenavadnega za to, pač za sezono kroženje tako virusov gripe kot ostalih povzročiteljev akutnih prehladnih obolenj. Mi imamo tudi laboratorijsko potrjene primere gripe in pri vseh bolnikih gre za viruse gripe, ki jih potem še seveda subtipiziramo, proti katerem nudi zaščito tudi aktualno letošnje cepivo. Za cepljenje proti gripi je še vedno čas. Kljub temu, da je gripa na pohodu, kaj lahko naredimo s cepljenjem? Lahko si ustvarimo zaščito, čeprav je treba pošteno povedati, da po cepljenju nastane solidna zaščita 10 do 14 dni, da zaradi cepljenja nikakor, zato ker smo se cepili, ne moremo zboleti proti gripi, ker cepivo je inaktivirano mrtvo in kar je mrtvo, ne more spodbuditi bolezni. Lahko si damo relativno priložnost, da če bomo prišli v stik z virusom gripe, bomo vsaj toliko solidno zaščiteni. Če so mogoče vaši gledalci poslušali ali pa zasledili
izjave iz sosednje Hrvaške, da pri njih v bistvu je en sev, ki ni zajet v aktualnem cepivu. Mi imamo tako imenovano štirivalentno cepivo, ki ščiti proti vsem krožečim sevom, medtem ko v sosednji Hrvaški nimajo štirivalentnega, ampak trivalentno cepivo. Nekaj skrbi tudi na Celjskem povzročajo morebitne okužbe z ošpicami. Trenutno smo obravnavali kar precejšnje število tudi iz celjskega otrok in njihovih spremljevalcev, ki so bili četrtega na pediatrični kliniki v Ljubljani, kjer se je izkazalo, da je v času obiskov bil v teh prostorih tudi starš, pri katerem so potem naknadno ugotovili, da je oziroma da ima ošpice in da je v tem času, ko je bil že kužen, lahko eventuelno razsejal oziroma sejal virus ošpice tudi na določenih oddelkih pediatrične klinike, tako da smo v vsej Sloveniji in seveda tudi na Celjskem v povezavi torej, različnih strokovnih inštitucij preverili vse, ki so bili v tistem času na pediatrični kliniki, tako otroci kot njihovi spremljevalci, ugotavljali, ali so zaščiteni ali niso glede na cepilni status in tudi ustrezno ukrepali. Zaenkrat nimamo primerov bolezni v letošnjem letu na Celjskem, k sreči nobenega. Seveda pa primari Tropskaza tudi v luči te situacije opozarja na pomembnost cepljenja. Da v bistvu se ljudje zavedajo, kaj lahko naredijo, če necepljeni hodijo po svetu in potem lahko zanesajo bolezen tudi k nam, pa ne samo med zdrave, še večje tveganje imajo seveda tisti, recimo v tem aktualnem primeru otroci, ki so še bolj ranljivi ali pa ki zaradi različnih vzrokov proti določeni nalezljivi bolezni, tudi proti ošpicam, niso smeli biti cepljeni. Kot je še povedala dr. Skazova, je cepljenje edini in najbolj učinkovit do sedaj poznan način zaščite proti nalezljivim boleznim. V območnem združenju Rdečega križa Žalec so v letu 2017 pomagali približno 1150 ljudem. Opazili pa so, da so se socialne stiske vendarle nekoliko zmanjšale. Žalsko območno združenje Rdečega križa je leto 2017 zaključilo uspešno. V začetku leta je novi mandat dobila predsednica združenja, prav tako je bil ponovno potrjen sekretar, sicer pa dejavnost Rdečega križa temelji na delu prostovoljcev v območnem združenju oziroma po krajevnih odborih. Zelo tudi delamo na sociali, na prvi pomoči. Načrtovali smo predvsem za to na prvo pomoč, da smo organizirali dve nove ekipe, potem nabavili smo tri nove defibrilatorje v krajevni skupnosti Šempeter, potem glede sociale pa lahko rečem, da je pač potreba malo upadla, nekaj procentov, ker mogoče je to tudi to, ker so se pač zaposlovanje povečalo, tako da so šli pač prosilci v službe, da se je to. Bilo je tudi, precej je še pa povpraševanje po plačilu položnic, pa po plačilo teh šolskih potrebščin otrokom. Žalsko območno združenje ima na seznamu za pomoč 1150 oseb, to je približno 482 družin iz Spodnje Savinjske doline, ki so jim lani iz sredstev Evropske unije v prehranskih paketih in zbrano hrano v Mercatorju in Lidlu razdelili skupaj dobrih 53,5 tone hrane. Če je bilo pomoči potrebnih, lani nekoliko manj, pa so razdelili več oblačil. Že do septembra je po oblačila in obutev prišlo 350 ljudi, v preteklih letih pa vsem letu 200. Najbolj potrebujejo moške čevlje, vedno pa tudi belo tehniko. Med prosilci za pomoč pa so žal tudi zaposleni. Tudi je pač veččlanska družina, dohodki so nizki in tudi taki potrebuje pomoč. Bodi si ne obrnejo denar tako, kot bi bilo treba in pač otroci so pol tisti, ko res potrebujejo pomoč. Sploh v vstopu v šolsko leto, potem, no, mon reči, da tudi na letovanje smo lansko leto pelali nekaj čez 30 otrok starejših krajanov, tako da je bilo tudi v tem smislu kar uspešno. Zelo pomembna dejavnost je krvodajalstvo. Na leto pripravimo 10 krvodajalskih akcij v Žalcu, Preboldu, na Polzeli in na Vranskem in v povprečju se udeleži vsake akcije
od 50 do 60 ljudi. V lanskem letu, torej v letu 2017, se je ta številka malo zmanjšala, zato smo tudi povabili oziroma nagovorili delodajalce, da naj vendarle omogočijo svojim delavcem udeležbo na teh krvodajalskih akcijah in to se je pokazalo kot zelo uspešno. Na ta način nameravamo delovati tudi naprej, kajti transfuzijske službe potrebujejo ves čas kri za izvedbo seveda operacij in mi smo nekako dolžni zagotavljati to kri, če posebej povabimo, ker krvodajalce pa se akcij seveda ves čas z veseljem udeležujejo. V lanskem letu so izvedli še en projekt. Konec septembra smo pričeli s projektom socializacije in vključevanje ranljivih skupin v delovno okolje. K sodelovanju smo povabili 42 socialno ogroženih ljudi, kajti menili smo, glede na to, da so večkrat izrazili željo, da bi želeli delati, da bodo pristopili k temu našemu projektu, k našemu vabilu in se udeležili nekaj urnih delavnic. Skratka, s tem projektom smo želeli socialno ogrožene vključiti nazaj v delovno okolje, odpirali smo jim vrata, toda smo zelo razočarani, kajti na koncu se je tega projekta udeležilo komaj 6 ljudi in še potem, ko smo jim odpirali vrata, se niso želeli vključiti v delovno okolje, k seveda se zaposliti v delovnih organizacijah. Skratka, ugotavljamo, da je država tu malo svojimi denarnimi pomočmi uspavala naše ljudi, tako da je vprašanje, če še bodo sploh kdaj delali. In kako so zadovoljni številom prostovoljcev? Kar precej je, sam želeli bi pač delali, bomo zdaj tudi na tem, da dobimo mlajše, predvsem mlajše. To je pač starejša populacija ljudi, ko so pač pripravljeni prostovoljno delati, jih je precej in naj rečem hvala vsakemu posebej, ampak delamo pač na tem, da bi pritegnili mlajše, da bi pač stopili. Sicer imamo nekateri šolih podmladke, Rdečega križa, pa da to, ampak na terenu bi rabili mogoče še mlajše, da bi pač začeli delati na tem. Rdeči križ izvaja tudi tečaje prve pomoči. Kot opažajo, prvo pomoč v podjetjih predavajo predavatelji, ki nimajo licence. Veljavna potrdila o upravljenem tečaju z prve pomoči tudi za podjetja in druge izdaja edino Rdeči križ Slovenije. V Muzeju novejše zgodovine Celje so v torek odprli novo občasno razstavo. Posvetili so jo 110. letnici javnega glasbenega šolstva v Celju. Tudi glasbeno šolanje ima v Celju dolgo tradicijo, ki sega v čas avstrijske monarhije. Leta 1908 je Ljubljanska glasbena matica v Celju ustanovila svojo podružnico, kar pomeni začetek javnega glasbenega šolstva v tem mestu. Najprej je glasbena šola delovala v Narodnem domu, od leta 1919 pa v sedanjih prostorih na Slomškovi. To je le nekaj drobcev z razstave, ki sta jo ob 110 letnici skupaj pripravila Muzej novejše zgodovine Celje in glasbena šola Celje. Razstave postavimo in novejše zgodovine Celje v sodelovanju z glasbeno šolo Celje in sicer smo teh 110 let javnega glasbenega šolstva v Celju zasnovali kronološko, tako da na 7 panojih vidimo nekako pot, ki jo je glasbena šola v tem času naredila, kateri izjemni glasbeniki in pa profesori so k temu prispevali. Razstava prikazuje tudi številno fotografsko gradivo, ki je bilo zbrano, ohranjeno, že večkrat objavljeno in pa nekatere starejše inštrumente, ki jih sicer hrani glasbena šola Celje. Gradiva za razstavo pa ni bilo ravno na pretek. Žal je tako, da je gradiva vedno premalo, seveda bi si želeli nek večji izbor, predvsem je malo ohranjenega nekega vsakdanjega gradiva, naprimer nimamo nobene fotografije, kako mladi učenci, glasbeniki vadijo v učilnicah ali pa kaj takšnega, imamo seveda z koncertov, z pomembnih dogodkov, ampak zdaj v zadnjih letih seveda vsi zavestno nadomeščajo ta primankljaj. Res iskreno hvala Muzeju novejše zgodovine Celje, da je pristopilo k tej pobudi, ki smo jo danes tudi dejansko izpeljali. Rekli, v tem imamo celotno zgodovino od nastanka leta 1908 in pa vse do danes, kaj glasbena šola predstavljala, kaj predstavlja. Seveda mi smo nekakšni dediči vsega tega izpred vojnih časov, tako da smo na to ponosni.
delamo naprej, seveda pa gremo tudi v korak s časom, bomo rekli, malo se moderniziramo, koliko nam to seveda dopušča javno veljavni učni program. Razstava opozarja tudi na jubilej srednjega glasbenega šolanja v Celju. Ja, zelo pomembna obletnica, 25 let srednješolskega glasbenega izobraževanja v Celju. Leta 1993 je glasbena šola Celje začela z oddelki srednje stopnje v obliki koncesije, sprej samo strokovni del. Leta 1999 smo pa skupaj s prvo gimnazijo v Celju ustanovili umetniško gimnazijo smer glasba, s katero še danes odlično sodelujemo in iz vsega tega izobraževanja je danes cela vrsta profesorjev tako pri nas kot po raznih glasbenih šolah v Sloveniji. Javno glasbeno šolstvo v Celju je danes zelo razvito. Poglejte, pri nas imamo z dijaki, pa bomo rekli nastanjeni programi in z vsemi ostalimi inštrumenti, se vedno suče številka že nekaj let, okrog 850. Seveda izvajamo vse inštrumente, počujemo vse inštrumente, ki so v javno učnem programu. Smo posebej ponosni še na nas še nastanjene programe, to je jazz program, bas kitara, elektronske klaviature in pa že nekaj let sedaj tudi izvajamo plesno pripravnico. Odprtje razstave je seveda pospremila glasba. Nastopil je trio Flutiano. Po odprtju in ogledu razstave so razrezali torto. Razstava bo v prostorih muzeja na ogled do 4. februarja, nato pa bo svoje mesto dobila na Celjski glasbeni šoli. Drage gledalke, cenjeni gledalci, današnja osrednja informativna oddaja je končana. Želimo vam lep in prijeten preostanek vikenda ter nasvidenje do torka zvečer.